V petek sta se v četrtem krogu občinske lige v futsalu pomirili prvo uvrščeni ekipi skupine B, Hajek Tim v zelenih in Šiša Bar v modrih dresih. V napadu so bolje začeli Hajek Timovci, vendar je ob strelih na gol zdržala obramba nasprotnikov, ki so v 13. minuti po prestreženi žogi in s hitrim protinapadom z golom Amadeja Škratka povedli z 0-1. Po zadetku so tudi nogometaši Šiša Bara zaigrali bolj napadalno in imeli večjo posest žoge, a se je prvih 20 minut končalo z minimalno prednostjo Šiša Bara. Slednji so dobro igrali v napadu tudi v začetku drugega polčasa, vendar brez zadetka, v 28. minuti pa so jim nogometaši Hajek Tima z ukradeno žogo zabili gol za izenačenje. Natančen je bil Denis Krašovc. 4 minute kasneje je Krašovc dosegel še drugi gol za Hajek Tim in ekipo popeljal v vodstvo. V nadaljevanju so nogometaši Šiša Bara zaigrali z golmanom v napadu in hkrati vztrajno streljali proti golu nasprotnikov, kar se je obrestovalo v 38. minuti, ko je za izenačenje poskrbel Damjan Jelen. Dobra obramba na obeh straneh je botrovala za le 4 zadetke na tekmi in izenačen končni rezultat 2-2. Pa se na konc konca, če pogledamo vse priložnosti obeh ekip, mislim, da je bilo na koncu zaslužen. Te, kar bi mogli zdeti na začetku, nismo, ko smo povedali 1-0, pa je bilo že 3, nažalost ni šlo noter. Oni so potem povedali na konc, smo pa še dobro, da smo se izvlekli, lahko bi pa še zgubili na konc, tako da mislim, da na konc bilo kar pošteno. Tekma je bila napeta do konca, nasprotnikom čestitam. 0-0 je realno rezultat, pa tudi boljši so bili oni normal. Mi smo pač izkoristili, kar smo imeli, danes pač nismo imeli dosti menjav, se pozna. Raš, pa ajde, naprej gremo. Prvi smo še, to je važno. Zanimivo bo tudi ta petek, ko bodo na šolskem igrišču v Laškem odigrane tekme 5. kroga.